kaj je papak, javno da ga ne bo. Da ne govori, da je papak. Ni okay. On je papak, ja. Pač vedno ti isto naredi, ne? V zadnjem trenutku te skensla. Kaj pa, če me spoh ni skenslil? Kaj pa, če spoh ni bil od njega SMS? No, pa pa pokaž message. Ne. Zakaj ne? Pač, ka nočem, kaj? Ja, ker te je skenslil, ne? Ej, če se prav spomnim, ne? Si ti meni rekel, da si zdaj sicer z njo, ampak da to ni to. A ja. Sorry. Ja, ja skenslil me, da ja. Ker papak, no. Moja ideja je, da bi samo z izborom barov ponazorila vsak danik enega poprečnega človeka. In to bi bilo ful enih nijans, ful enih utenkov, v nekem smislu lepota vsakdanika. Prosti, manca, ampak vsakdanik povprečnega človeka. Ja, jeba. Kaj, šla si si po psa v zavetišče? In ti govoriš tle o nekih barvah in nijansah. Ker kaj, Eva, ker ti si pa tle, pa se trudeš kaj rešiti, ali kaj? Au, prosite, spust me! Eva, pomir si. Ne bom se pomirila, pizda, kaj, ni mi kol, ni mi kol! Sliš, da nisi nek material za poroko, a ne? Kaj je tle kakšna kul nijansa, pizda? Mislim, kaj je tle nijansa, da ima un šampon, s katerim se stušira von po kokosu, ali kaj? Pa nima vonja po kokosu zato, ker bi to bil njegov najljubši von? Ne, pizda, von po kokosu ima sam zato, ker je ta šampon slučajno bil v akciji. Zelo pretencijozno. Ampak gledaj, če imamo sebe, cimer me namara. Ha, na meni ga ne mara. Nazaj ga nas. Jarkom, pa se! Ki pa vlajo ta šampon s kokosom v akciji?